Glede kratkoročne in dolgoročne prihodnosti. Koliko imamo različne poglede na to, kako te cilje, ukolikor so, skupni doseči. In v tem smislu je seveda vizija 20 plus 20 inštituta dr. Pučnika prav tako pomembna kot vizija, ki je nečem blizu, nečem pa morda stran, kot jo je predstavila pred časom skupina uglednih intelektualcev, ki ima naslov Kamp v krizi, in skupina, ki jo vodi minister Gaspari, ki je veliko bolj praktična in poskuša zlasti vrednostno ocenjevati sedanjo izstopno strategijo vlade Republike Slovenije za rešitev krize. Tisto, kar želim na koncu povedati, je, da brško ne nestor slovenske samosvojitve za doseženje po 20 letih predefinicionem, zaradi narave, njegove oporniške narave, ne bi bil zadovoljen, vendar ne bi bil mahljiv glede njegovih nadaljnih ravnanj. Bi storil natančno tisto, kar bi presodil, da je potrebno storiti, da to dosežemo. Ali bi bilo to sprva povsem razumljeno med ljudmi? In veste, da ni bilo. Ne takrat, ko so ga zaprli prvič, ne takrat, ko so ga zaprli drugič, ne takrat, ko so zaprli njegove politične samišljenike tretjič. Pa kde je vseeno šel zelo premočrtno naprej s tistimi, ki so mu lahko glede vizionarstva sledili. Da pri tem nikoli ni bil nagrajen strani večine ljudi za opravljeno delo. Tudi danes so še vedno polemike o tem, ali sodi med velikane slovenske zgodovine ali ne. In 20-letnica slovenske demokracije je prav gotova priložnost, ko lahko o dr. Pučniku, zlasti, če govorimo o torej njegovem inštituta, govorimo za presežnike. In to tisti, ki so bili... In tako tisti, ki so bili njegovi politični somišljeniki, somišljeniki takrat, in tisti, ki smo sodili med domnevne nasprotnike. Na koncu so bile med nami razlike dovolj mehne, da smo Slovenci leta 1990 šli na plebiscit, kljub temu, da se je na začetku leta 90 o tem samo še šljalo. Da smo leta 91 dosegli dvotretinsko večino za ustavo, kar se je zdelo zaradi preperov leta 90, v koncu leta, znotraj vladajoče skupine in med opozicijskimi strankami skoraj nedosegljivo. In to sta bila dva velika uspeha Bučarjeve skupščine in vlade predsednika Peterleta. Da smo potem prešli normalno v volitve in potem seveda sprožili številne procese, ki so se tudi klavrno končali. Med njimi tudi proces privatizacije. Klavrno. Verjetno nismo zadovoljni z rezultati tega procesa. Nekaterim, ki so imeli politične ali poslovne privilegije in ki niso imeli nobenega opravka ti privilegiji z zaslugami, za storjeno, za skupno dobro, je bilo dano, da so bili v teh procesih, bom rekel, privilegirani in da so za razliko velike večine ljudi pravzaprav dobili iz teh prelomnih zgodovinskih dogodkov nekaj, kar jim niti ne moralno, ne politično in sicer ne pripada. In da to seveda v ljudeh vzbuja neko ogorčenje, otopelo, zlasti ukolikor sedanja vlada, že prejšnja in kasnejša, ne znajo odgovoriti teh problemov. Zdaj imamo pred seboj problemi z kartelnim dogovarjanjem in moja naloga je, da takoj sprožimo se postopke za to, da v Sloveniji uvedemo proti kartelno zakonodajo, ki je tako in tako, kot bi jo morali imeti še nima. In tako naprej. Skratka, gospe in gospode, meni je bilo veliko čast, da sem lahko izkoristil teh kratkih 15 minut za ta nagovor. Rad bi še enkrat izrekel spoštovanje do tega inštituta, do poslanstva, ki ga ima. Mislim, da lahko kot predsednik vlade ob tej priložnosti ponovim svoje mnenje o zgodovinskosti dogodkov pred 20 leti. Zlasti zavedanje, da ti dogodki niso bili samoumevni in da niso bili, to se moramo vedno zapomniti, niso bili stvar družbenega konsenza takoj prvi dan. Da smo prišli do družbenega konsenza, so bili potrebni pogumni ljudje daleč pred tem, ki so pripeljali do tega družbenega konsenza. In enako je zdaj. Ne pričakujmo, da bomo družbeni konsens o Sloveniji 20 plus 20 dobili čez noč. Dobili ga bomo, če se bomo mi kot pogumni ljudje odločili, da vsak svojo glavo na svojih ramenih sporoči svoje stališče, da je svobodni diskusij, izmena namena, kaj je prav in kaj je narobe in morda oblikujemo družbeno soglasje. Z upanjem na to, da nam bo tudi tokrat v Sloveniji uspelo, da se bo pozdravljamo.